V neki deželi, zelo podobni naši, je nekoč živel fant. Ime mu je bilo Erazem in bil je edinec svojih ljubečih staršev. Erazem je imel zelo rad rože in neizmerno je ljubil svoj rožni vrt. Vrt s samimi pisanimi cvetlicami je zasadil že njegov dedek in še kot deček je Erazem ure in ure opazoval ples čebelic okoli cvetov in dedka, kako zaliva rože s srebrno kanglo. Kako jim od časa do časa nasuje sveže gozdne zemlje in kako od blizu šepeta živopisanim cvetlicam. Vse te rože so bile še zmeraj na vrtu. Prav posebej pri srcu pa so mu bili 3 rožni grmi, ki jih je dedek posadil prav na dan fantovega rojstva. Grmi rdečih, rumenih in belih vrtnic. Še vedno je slišal dedkove besede, da naj občuduje te vrtnice, jih opazuje in neguje in naj se ne boji njihovih trnov. Potem mu bodo nekega dne spregovorile. Ko je bil fant star 18 let in enako tudi vrtnice, je nekega dne ležal pod njimi z zaprtimi očmi in vase vdihoval curke vonja po malinah od rdečih, po medu od rumenih in po vaniliji od belih vrtnic. Takrat pa je naenkrat na čelu začutil kaplje. Sprva drobne, potem pa vedno močnejše, prave, pravcate, debele, mokre kaplje. Takoj se je zdramil in pogledal v nebo, če morda dežuje, pa ni deževalo. Kapljalo je od vrtnic, videti je bilo, kot da tečejo solze. Še enkrat je pogledal v lepe glavice vrtnic in res videl, da škropi od njih. Pohitel je po 3 stekleničke in jih nastavil pod vse 3 grme. Že dolgo si je namreč želel ujeti in shraniti njihov vonj za večno. Trajalo je teden dni, da so se stekleničke iz tankega prosojnega stekla do konca napolnile s kapljami. In ko so bile polne, se Erazem ni mogel premagati in je vzel prvo čašo z belo vodico od belih vrtnic in jo najprej močno povonjal in nato objestno izpil. Šel je v mesto, ves srečen in poln življenja, pozdravljal je ljudi, a mu za čuda nihče ni odzdravil. Ljubeznivo se je smehljal dekletom, jim mahal in jim govoril, kako ljubke da so, vendar so kar pobegnile v hiše. Matere in očetje so obračali glave vstran, podili so ga z mestnih ulic, trgovci so zapirali trgovine pred njim, še voda na fontani je usahnila, ko je šel mimo. Odhitel je domov in še mali potepuški pes, ki se je zmeraj pustil pobožati, je šavsnil proti njemu, da je revež komaj pobegnil. Težek spanec je imel Erazem tisto noč. Zjutraj pa je vzel drugo stekleničko, rumene vode, jo nagnil in ponovno izpil. Spet je šel v mesto in se bal, kakšni bodo meščani do njega tokrat, in raje jih je kar bolj od daleč opazoval. Ampak se ni zgodilo čisto nič enakega kot prejšnjič. Šel je in hodil in čutil, da naenkrat ne čuti ničesar. Prijazno se mu je nasmehnilo neko dekle, vendar so njegove ustnice ostale mrzle in trde in niso oblikovale odzdravja. Prijatelji so ga klicali z bližnjega travnika, naj se jim pridruži na pikniku, vendar se je naredil, kot da jih ne sliši. Okrog nog se mu je mehko ovil oranžni muc in nastavil kožuho čohljanje. Vendar ga je Erazem samo stresel s čevljev kot cestni prah. Svet mu je v črno-belih odtenkih
tekel mimo. Šel je domov in po plitko prespani noči zjutraj nagnil še 3. stekleničko rdečega rožnega grma z rožnato vodico. Ko je zjutraj samo odprl vrata svoje hiše, je zunaj stala množica ljudi in vzklikala njegovo ime. Erazem, Erazem, Erazem! Komaj je uspel narediti nekaj korakov, že so ga vzdignile neznane roke in kot zmagovalca so ga odnesli v mesto na trg. Mu metali rože, posadili so ga na zanj izklesani kamniti prestol in korakali pred njim. Od nekod je prišla godba in celo mesto je hitelo na kup, da bi ga videlo. Nekaj deklet je celo splezalo na bližnje drevo in se za noge obesilo dol, da so jim dolgi lasje plapolali in se dotikali tal. Nekdo je prinesel jato pavov, ki so dvignili svoje repe v pahljače takšnih barv, da so spominjale na mladeničev vrt. Norost je bila nepopisna in to je trajalo točno do polnoči, ko se je Erazmu naposled le posrečilo izmuzniti pod pretvezo, da se mora malo odpočiti in da se potem vrne. Trdno je zapahnil vrata in enako trdno tudi zaspal. Tisto noč je imel nenavadne sanje, ki so mu razodele sporočilo 3 rožnih grmov. Sanjalo se mu je o 3 dekletih. Prva je močno ljubila svojega fanta. Ime ji je bilo Vdanost, ampak jo je nekega dne zapustil. Druga ni več čutila ljubezni, ime ji je bilo Samota, zato je sama zapustila svojega fanta. Tretjo pa so vsi oboževali, na izbiro je imela kogarkoli je želela. V ljudeh je zbujala hrepenenje in svet ji je ležal pred nogami. Ime ji je bilo Lepota. Vsa dekleta so mu bila ljuba in ni vedel, za katero bi se odločil. In tik preden bi izbral eno, se je zbudil. In ko se je prebudil, je iztisnil iz vseh 3 stekleničk po eno zadnjo kapljo in spil požirek svetlo modre barve, ki je nastala ob mešanju vseh 3 barv, bele, rumene in rdeče. Šel je po mestu in življenje je mirno teklo mimo njega. Pozdravil je ljudi in oni so pozdravili njega. V krošnji je zagledal ptičje mladičke in jim dodal vejico v gnezdo. Pobožal je oranžnega mucka, ki mu je pritekel k nogam. Prijateljem se je pridružil na pikniku v travi in z njimi zaplaval v reki. Potem se je usedel na avtobus, ki ga je pripeljal do doma. Nič posebnega se ni zgodilo, a vendar je čutil v sebi prej nek nepoznani mir in obraz mu je bil veder. Nasmehnil se je skozi okno svojemu rožnemu vrtu in sladko zaspal. Ko je naslednje jutro odšel na vrt, pa tam več ni bilo 3 rožnih grmov, ampak na njihovem mestu en sam, nov, s svetlo modrimi cvetovi njegovih najdražjih rož, vrtnic. In ko je nagnil glavo bliže, je na vsakem od njihovih cvetov, ki so dišali po nebu in svobodi in sploh tako, da ga je zabolelo v prsih, našel 3 drobne vijuge, rdeče, rumene in bele barve. In ko se je ozrl, je po stopnicah njegovega doma prišlo dekle, s kot spominčica modrimi očmi. Nosilo je belo obleko z rdečim paskom in rumen klobuček. Postala je njegova žena in ime ji je bilo Sreča. Vrtnica pa je cvetela v svoji nežno modri lepoti. In konec vsakega poletja, ko se je usula, so na tleh poleg modrih vedno ležali tudi beli, rumeni in rdeči lističi.